da komunisti za končevanje so hitro zgradili dva majstrova kipa, kot se spomnite, oba sta na konjih, kar je tudi dezinformacija, ker majster že od 15. leta ni več mogel na konja zaradi svoje bolezni in je na koncu rodil, kot veste, dvema palicama in se vozil z avtom. Ampak naš majster je na tleh, tako da boš blizu klik, da ga vidiš. Jurčič je tudi tako droben, ne? Ampak že, kot rečeno, zelo mi je nerodno, ker me posluša moj zelo spoštovani in dragi, ne moram reči prijatelj, ko sva se pred vami družila, ampak znanec, gospod Bernard Reich je res tudi zgodovinar tega mesta, tudi pisal večer poljudne stavke, sestavke, da bi nas izobrazil. Peljal vas bo tudi na ekskurzijo, kar nekaj malo jezi, ne bo mogel biti zraven, se tudi ne takoj izrečem protest proti Bernardu Reichu, da bo ne bo se povedali, ker bo peljal po jugovzhodnem delu Slovenskih goric, tako da leva stran z Marijo Snežno, kjer sem jaz učil in napisal roman Pri Mariji Snežni zvoni, pa Janča novelo Smrt pri Mariji Snežni, pa kjer je Dobar Kuntner, pa kjer je Majcen pokopan, pa kjer je recimo živel dva meseca, malo kdo ve, pa nijem časa, da bi razlagal celo dojenček Kajuh v zgornjem Jakobskem dolu na številki 31. Pa smo on peljal seveda po mojem slovenske Atene, v Videm občavnici, odkud je tudi sam tam blizu, je grab v nož, so je gledališe, celo nek nesporazum sva imela, mislim, jaz bil krivičen do Bernarda, okoli tega, ker je eno dramo prevedel, Hamlet v spodnjem grabu nošo, na mesto Hamlet v Mrdoči Donji, in je seveda vseh strani zelo spoštovan. Ampak seveda, moral sem Bernard to omeniti, ker jaz svojo ekskurzijo peljem tudi do Vidma, pa do Trojice, ni pa za del Slovenskih goric ne bo mogel priti upoštevo. No, gledajte, tu, kjer je pošta, sem že rekel, je bil špital nekoč, je v gledališki zgodini Maribora, nismo o to v planu, ampak zdaj se moram reči med, kaj ste me spobudili z tem principom, ne, od dnevnega naprej. Je bil špital, bolnišnica, še kar dolgo in gledališča še takrat ni bilo, je od 1852. leta, tudi zanimivo, v Mariboru je bilo takrat manj kot 5000 ljudi, gledališče pa je lahko šlo 1000, ker so tudi megalomansko tole zgradili. Prej so bila gledališča po raznih mestih, tudi v legendarnem Naslovem dvorcu, ki ga imamo zdaj tudi tu v tem špitalu. Na ene strani je bil špital, na drugi pa je nemški zakupnik gledališča delal predstave. Neverjetno je, da je v tem gledališču 21-letnik gostoval, igral eno leto največji nemški igralec, da se ne bom zdaj zapretil, kot vzimo naš Stane Sever, v preteklosti Jozef Kainz, je igral tu in on je tudi popisal, kako so igralci hodili na oder celo skozi mrtvašnico špitala, da so veliko krat videli, da so podgane glodale mrliče, kak nekaj poveko srednje veške Mariboru pa. Ampak žal je bil Kainz samo eno leto tu, ker je imel ravnatelj lepo ženo, ki se ne znala vzdržati in je ga zato potem odslužil. Tu je seveda skoraj skorčkova zgodba in slovensko narodno gledališče in tako dalje, kar boste vi. Ampak hočem reči, ko stopiš celo, jaz bom en del Maribora na slonu na Župančiča, ki se je tam seveda vprašal, kaj bo z vami vi, meniki štirje, celovec Maribor, Gorica, Trst in evo, ste v slovenskem Mariboru, med tega ta tri mesta niso več slovenska. Je tudi zelo zanimivo, ko otešim malo od to, ko ste videli okroglo ploščo, slovenski narod, 1860, je šokantno, veste, da sta tu Tomšič pa Jurčič izdajala slovenski narod. Bošnjak piše, ko te tam misli, da sta tisti sobici imela zaveso, spredaj sta bilo polnotnik in dotanjne red, sta bila urednika, zadaj sta imela dve postelji in sta tudi kar tam spala. Potem je sicer Anton Tomšič se preselil, in je ne 30 let naredil samomor, tudi zaradi ženske, ki se je zaljubil v izdajatelja, pa zvanem financerja, ali pa enega od njih, Dominikuša, imamo tudi v ulicu Mariboru. To bi šlo, če bi šli tako, ako boste imeli ekskursijo po Mariboru, eni boste šli gledali knjižnico, če sem dobro informiran, in mogoče še samo v teh majstorih knjižnici, ne bom govoril, ker boste slišali od poklica, nek bi samo rad rekel, da je na paralelna ulica, če boste šli po njej, je Majstrova ulica. V Mariboru smo vse, prej bila Tegethoffova, potem je bila Majstrova, med okupacijo zopet Tegethoffova, zdaj je zopet Majstrova.
Jaz stanujem na Dvoržakovi, ki je bila časov Avsterje Wagnerjeva, časov okupacije je bila znova, v Stadiju sad je bila Dvoržakova, za časov okupacije je bila znova Wagnerjeva, sad pa je zove Dvoržakova. Nije za okupacije da bi pate Parmičeva. Če bote šli po Mestrovi ulici, bote prišli do številke 17, na levo se splača videti, je balkon, kamor se je majster včasih postavil, kadar ni več to mogel ven, pa so študentje, če so prekšli demonstracije, pa tudi posavec, je nekdo rekel, gremo k majstru. In so se napotili tja in ko je zvedel, se je oblekel v tisti plaž, da rečem, reverjal, ko ga poznate, se je tam postavil in je rekel nekaj spodobnih besed. Zavljujo tudi leta 34, ko je prišlo preso do priključitve do Anšlusa. V Avstriji so tu protestirali, mladi ljudje so šli tjakaj in takrat pa Jaro Dolar piše, da je prišel zopet v tistem plašču ven, da se je tako naslanjal, pa je še petal, drače pa vedno grmel, a veste, a me poznate, jaz sem majster, vaš general. In Dolar pravi, da so se mu kar soze dile, ker je videl, da pravzaprav ni to več isti. Ampak Majstrova ulica se je imenovala Majstrova pred se on tja naselil. On se je naselil v tu ulicu leta 23, imenovala se je že dve leti, ko je bila Jugoslavija Majstrova. On je stavljal poleg kasarne v Melju, kar je bilo zelo važno, ampak to zdaj ne bom razlagal, preberite kako knjigo, ker so tam naskrivaj začeli se staniti brez njega v tistih 1. novembra 18. Pa je Valpotič iz vaših krajev, iz Vidma, teko. Majstro pa je rekel, Holik je že začel sestanek, sestanek je bil sklican za 10 ur, pa je lahko pritekel na sestanek in rekel tiste besede, ne priznam vaših točk. Tu, v tej zeleni hiši, je pa čakal 23. novembra 1918, ko so razorožili Schutzwehr, pa so mu na pošto sporočali. Tako bi izgledal moj referat, da sem rekel, če bi sledil zdaj, ampak sem si ga grad zasnoval. Zadnjič imam eno izkušnjo s tem, ki vas prosim, da mi 5 minut predno me želite odstraniti upozoriti. Tega spravo vem ga, ker bom končal z lepo svojo in povedal bom eno svojo humoresko, ki pa bo delno vse to vsebovala, da bi jo spravo dobro volil. No, torej, da se rekel, tu je tudi majster, sam pa sem mislil tako in nekateri pravijo mesto ob Dravi. Mogoče je to celo najbolj prava teža. Drugi pravijo mesto pod Pogorjem, kot veste. Brvar je v svoji Mariborski knjigi napisal mesto s podrezanih korenin. Štih je napisal industrijska puščava, se mogoče kdo od Mariborčanov spomni. Kozbek je rekel, name leže Maribor kot mora. Stanko Majcen je napisal Mariborčnikovi mesto čebule, kuretine, svinjine in masti je za njega Maribor. Čeprav, veste, mi smo vedno tako malo tekmujemo z Ljubljano zaradi neke apotne obsesije, ampak ne bi danes o tem, da je vsa škoda prihaja z Ljubljane. Začelo pa se je seveda res pri majstru, ker so mu prepovedovali te akcije. Jaz si drznem, pa bi lahko jaz napisal knjižico za otroke o majstru, kar je tudi zelo težko, da bi jim ga lahko približal, moral sem pa zato vse študirati. Če ne bi pobiral narodni svet v Ljubljani, vam povem, da bi lahko bila Koroška naša lažje kot Maribor. Lažje kot Maribor. V koncu prve svetovne vojne je bilo v Mariboru 25 tisoč ljudi, skoraj 21 tisoč Nemcev in samo slabih 5 tisoč Slovencev. Gor je bil položaj precej drugačen. Sosedje so se celo zavedali, kot da jim ne pripada, recimo, Celovec, ker je tam vse veste, ne samo knjige so izhajale, tam šole smo imeli v Celovcu, je bilo veliko več, da je bilo Slovenca. Zato je tam malo Čupančiče vprašanje vseeno čudež. Ne bom govoril posebej o Dravi, ki je bistvena, dremče še gospa doktorica Dragica Haramija, moja prijateljica tukaj, ona je zelo natanko v ljudskem blagu o Pogorju in Dravi popisala, zato ne bi to ponavljalo, kaj razen mogoče. Celi Svarijska dervi je ena črtica, Pogorska, ali Jože Tomažič napisal druga kvesta, jaz mislim, eno ruško je napisal vodovnik, en vodovnik je
iz vode prihajal, pa krave žarjal, pa smo potem morali nekaj dati. Druga pa je, da je bil Godovnik, tu pri Mariborskem otoku, ki je imel tudi včeraj stekleni grad pod vodo. In tri lepe ščere, pol dekleta, pol ribe, ki so spravili na Mariborski otok. To jim je dovolil zgodaj spomladi, dokler se niso peljali spravari, ker je sluto, da bi se lahko iz tega zgodila nevarna zgodba. In enkrat so ti spravari, tudi to, zdaj pač ni časa, so pa tudi naredili za knjigo Dupleška vrnarica, in zdaj to dobro preštudiral. Na leto, mi včasih mislimo, da so spravari iz prejšnjega soletja, kot Ingoličevi prozi. Leta 1220 je velikovški vojvoda dal bulo enemu cehu za plovbo po Dravi. V Uzenici je bila velika, velika ladjedelnica. Zdaj, da se celo z Dubrovnika so prihasta, prišla dva mojstra pomaga v Uzenico graditi ene ladje, ki je naročen bavarski vojvoda, da bo šel nad Turke z ladjo in sponji. No, v tej Črnici pa predno začnejo splavi prutiti in tisoči je prulo, ne bi bilo prevezanih v Mariboru na leto. Pošlo je mali splav, da reče Cezar, kot mali konj, ki zapisuje, kako je reka spremenila strugo. In nekoč so torej taki zgode pluli že aprila, dekleta so se tam sončila, te dravska dekleta, se zaljubile oče in takoj videl, da so otožne, nesrečne, je tako je zasluto, da so videli mornarje in jih ni pustil več gor, potem so bilale, ena je pobegnala in potem je po enem splavu, da bi se oni utopili, sam se je pa preselil. Če ste bili v Kopenhagu in videli Andersenovo malo morsko deklico, vam povem, pol te proze je taka kot Andersenova pravljica, če mogoče malo fantazije. Bom pa se vseeno stal v Dravi, naj še prej sem omenil Dragico, gospa Silvija Borovnik, ki je napisala študijo, ki je danes tu ni omenjala v svojem raziskovanju. Jaz tako je hotel danes štenkariti, da mora še eno knjigo napisati, ker bo to notri, pa rekla, da je knjiga se že pripravila. In sicer Maribor v literarnih delih. In seveda veliko opisuje Maribora, to svetujem, da preberete. Tudi Drava, mogoče bi dodal nekaj stvari v tej Dravi, ki mogoče tam niso, pa imam jaz drugačno izkušnjo. Najprej bi rekel, čeprav bo zvenelo patetično in tako bi rekel res učiteljsko, ne? Mene so te profesorice na pedagoški akademiji, ki ste jih omenjali, učile. In čeprav bi lahko rekel, niso del univerzitetne profesorice, da višja šola, so zrasle srednji šoli, vse najboljše od njih. Zelo so se trudile, Glazerova, Medvedova in Varlova in tako dalje. Kakšna je tudi povezana. Najkar pohvalim te, da so bile tudi predsednice Slavističnega društva v Mariboru, ko je bila bil spored za Majcnovo ploščo, Stanka Majcna, ki so dale pobudo Gaborovičeva in Glazereva in Medvedova, je partijski kulturni aktiv skoraj zavil glave, so se ponosno branile. Sem bil prisoten, niso pogostile, dobile opomin, pločo so pa postavili v teh časih. Torej Drava, še to, ko ni bilo meja, če ni bilo držav, je po volji Karla Velikega bila del Evrope razdeljen z mejami na Škofi. In Drava je pomenila mejo na desni strani Oglejskega patriarhata, levi breg, kjer smo mi zdaj, pa Salzburškega. Ni bilo mostu, most dobimo leta 1220, šele so je plus splav, tudi zelo skupito, ko na kakvi volki so ga spustili in je šele 4 km zaradi toka pristal nižje. Drava takrat ni bila taka. Drava je bila ozka, hitra in nevarna. Poznate legendo o treh rekah, Soča, Drava in Sava, so sestre, so stavile, katera bo prišla prva do morja. Drava je bila najbolj potuhnjena, ne? In je že v polnoči začela tiho teči. Sava zavisna, kaj je naredila sestra, je šla prej, Soča pa je, zato so to dve črnogorske reke, Soča je pa vsekala kar na jaru v bližnici, zato je Bistra lepa in vse, kar so ljudje napisali. Drava je bila ozka, hitra in nevarna reka v preteklosti. In ta splav so torej spustili nekje tam na pobrežju, dosegel drugi vrh. Tam so vpregli vole in ga peljali po oni strani zelo visoko,
in ga spet spustili, da je dosegel ta breg, pa so zopet tu vole potegnili in tja. No, in torej taka je bila ta meja. In prebral sem vašega žal pokojnega profesorja, zgodovinarja Korobca, ki pravi, da Mariboru velika nasprotja med levim in desnim bregom Drave v 7. in 8. stoletju. Da to še danes drži, vam povem, da smo torej pokopališče presadili na desno stran, tam so vsi domovi ostareli, tam so vse mariborske opuščene tovarne, tam sta obe aktualni pokopališči, kot sem rekel, in tam je na nek način simbol Revčine. Na levi strani občina, rektorat, tri banke, čeprav tudi to zdaj očitno ni več tako velika prednost. Ampak enostavno, leva stran Maribora ima Gosposko ulico, desna stran ima Delavsko ulico, če se boste gledali. Vam to nekaj pove in ker se nekaj časa šarijo tudi po politiki, vam vem, vsi mi, ki smo kar koli v tem mesto kandidirali, smo vedno rekli, prvo, kar bom napravil, bom izenačil desni breg, levi breg. Kot vidite, nam ni uspelo. Toda naj povem še eno veliko stvar. Moja dva prijatelja, recimo Brvar pa Kramberger, so manj jezita, lahko bi se gospa iz Sednice jezila, pa še kdo drug. Ampak z desne strani Drave prihajajo največji mariborski književniki. Drago Jančan, Janko Glazer, Branko Hofman, Ada Škern je živela vizavi mene. Malo to ve na stara leta v Mariboru. Josip Antot je živel na 9 let na blizu, kar blizu mostu, na desni strani ta Skrajinske gore in je tu napisal kekce. Tu so napisani kekce. 4. so mu vzeli Nemci, ker je bil še rokopisal. France Forsterič, ta mladi rok Grejc, seveda to ne pametno. Vsi smo z desnega prešli. Z levega brega jih je nekaj, vendar pač v majni se tistim upravičujem, ki se slučajno tu. Bernard, ti si nekaj v Sednici na levo brega. No, tam je pravo središče in tam je tudi srčika Maribora, ko je prišla železna cesta, kot veste, v Maribor že leta 1946-1947, so tu, ker je takšno križišče, tam je Trst, Dunaj, Celovec, Beljak, Budimpešta, če skrajšam, tako veliko križišče, so tu naredili železničarske delavnice, da bi lahko vse te železnice tu, lokomotive, vagone tu popravili in jih potem pošiljali na vse strani. In če leta 1850 v Mariboru nekaj čez 1000 Slovencev in jih je v preteklih letih, 200 letih, je Maribor zrasel samo za 200 ljudi. Je, ko pride železna cesta, sem rekel, 5000 ljudi, recimo 1850, leta 1900 že 12000 in tako je Maribor rasel, zahvaljujoč tem železničarskim delavnicam in je nastal tudi proletariat. Ne bom se ustavljal proletariat, pozdravil sem reči, da so med drugo vojno, v obdobju med obema vojnama Mariboru govorili ne samo Benetke, kakor Zlata Vogač, upravičeno so govorili tudi slovenski Manchester, ker je bilo 5 stilnih tovarn, moj oče je delal v eni od njih nekaj časa velik štrajk, ki so vodili komunisti, veliko med njimi Primorcev. In prva kolektivna pogodba na področju Balkana, ampak od Drave dol, je bila podpisana v Mariboru, so štrajkajoči komunisti to dosegli. Eden med njimi je bil stric Borisa Anovaka, njegov oče z A, Ante Novak, pa je bil se ni ukvarjal s tem, ampak je bil vseeno velike širše vodstvo, ki je bil predsednik komiteja tu v Mariboru. Vmes sem omenil Primorce. Primorci so prišli 3-krat v Maribor, leta 15. je bila Soška fronta, so na Soški fronti 80000 ljudi je šlo v Kidričevem. Malo čez mejo je en kraj Vagna, kjer je bilo taborišče za 4 prehodnog, ker so šli potem naprej, je bilo aktualno tam 4000 primorcev. Je bilo vsak dan, tam imeli so šolo, zdravstveno ambulanto,
Drugi del je prišel seveda v času fašizma, na polno gledališče, Babiče, Bira Kraljeva, Nakars, polne smo gledališče, nismo imeli svojih igralcev, so pravzaprav vse Primorci zasedli, razen Marija Kogoja, je bila tu prestolnica slovenske glasbe, Oskar Leo, Vasilij Mirk, Ubal Vrabec, vsi so bili v Mariboru in ustvarjali in pravzaprav ne smemo pozabiti te injekcije Primorcev. Trava ima tudi žalosten slovesčev, Mirjam iz romana Zlate Vokačeve, naredi sem more. Vokačeva je v Dravi nekaj videla v drugem delu, neka mitska bitja, ki hodijo, če se gleda v Dravo, pa ko jim val pride, onda misli, da to, so to stopinje, da hodijo salamandri, pa ne vem, kdo vse po Dravi. Tudi kak pesnik nam je umrl v Dravi. In zanimivo, da tudi recimo Forsnerič, pesnik Drave, si lahko zapomnite, ima ciklus in zbirko Drava življenja, tudi Zbrana delo se tako imenuje, on jo pravi, ti Drava, meja straha, meja življenja, po tebi merimo čas. On jo je gledal na nek način incestinjalno. Druga zgodba je Pohorje, ne bi govoril o teh pravljicah, ki so zelo velike, ampak je Glazer, pesnik Pohorja, iz Cipruško znate, ko pravi, da v jeseni, ko so naše frate rdeče, Cipruš zacveti, ker je seveda imel spomin na mrtvega sina, pravi, tako se včasih srce vseeno rana odpre in zaboli, kakor kri na teh vratah. Bi se lahko vprašali, od česa je Pohorje vse krvavo. Kadar so Turki napadli Maribor, je bilo odlično skrivališče. Se žvino, vse ženske medroti zadržali na Pohorje, ker jih niso mogli iskati. Če potem pomislimo na Pohorski bataljon, je mogoče od teh partizanov, ki morteri že pravijo sankarici slovenske Termopile. Mi smo imeli Pohorsko afero, sem se predvsej Janča ukvarja, ki ga bolj zanima, po vsem legitimno temna stran meseca, ker bo neko sodničenje so partizani med seboj recimo vlehno ubili celo skupino najboljših, tudi enega od Novakovih, Maksa. Tako da pač so to ti prostori, ko sem prej omenjal okolico, pa malo se pošalo, malo pa tudi je res, da je s Kuntnerjem, Majcnom, ki je tam pokupan, Jančarjem in še s kom Marija Snežna postala nek mitski kraj literature. Zdaj smo imeli 150-letnico slovanske čitalnice v Mariboru. Ve poznate Solčkove zasluge za čitalnico. Jaz sem z eno skupino amatersko iz Peker tu nastopal v knjižnici v tisti večer, ki je bila obletnica, ker je 1847. leta v Limbošu župnik Anton Lah ustanovil društvo, torej eno leto pred 1860, društvo za branje slovenskih bukvic. Kupo je za denar župnišča 28 knjig. Najprej je zahteval, da ljudje prihajajo brat v župnišče, pa je videl, da to ne gre, pa je začel posojati, ker niso imeli časa in je napisal, da slovenskem prva pravila, kako se knjige sposojajo. Kako se knjiga posojajo? 8 točk, da jo mora vrniti in je že to kura gospodinka. Vsi že gledajo na uro. Ko sem omenil Primorce, se piše dvojno mesto zmešnjav, tudi Rusi, v knjižnici je bila znamenita knjiginja Obolonska, kot veste, Javro Dolar, kot vidu piše, ona je pa Mariborčane naučila reda in ostro kaznovala, če je bila knjiga poškodovana, kako se ravna s knjigami. Dolar piše, je bila visoka, vsi so jo imenovali samo knjiginja, spreda je imela eno broško iz jantarja, slikovito. On pa pravi tudi zato, da se je nakločil prednji in zadnji del, ker ni bila tudi zaročno. Tako da recimo moja soproga. Od tot je bil, je bila ruska kolonija, ene iz njih ta kapralov, ki je potem na Mariji Snežni. Ta zgodba, da priporočam, vse jančarjev novelu, ki je kratka, preberite. Kot rečeno, sam pa sem napisal roman o tem Rusu v Slovenskih Goricah. Zdaj bo omenjeno Pohorje in Habakuk. Hotel se imenuje Habakuk, veste, kateri je. Tam je ena parcela večja, okoli, malo po tej progi za svetovni pokal,
ki je tisti kataster, se imenuje Habakuk. Pa je pa tam se sprehajajo čudaški moški, oblečen v črni plašč, pa malo masten, pa se ga vsi bali, tudi otrokom, ki je otrokom, kakor dr. Fig dal včasih bombone. Ampak potem, če je kdo bi tako čudak, še meni je mama v otroštvu pravila, pa kaj se držiš, kak Habakuk. Je pa Karel Dogovišek iz Šentjurja predsedil, napisal igro Habakuk, Radovan Gobec je naredil opereto in v Mariborskem gledišču so leta 36 igrali opereto za zovu Habakuk, če bi vas to presenetilo. Deklica Urška, ki živi v Ljubljani, si je zmeraj zelo želela, da bi starši kupili tako živalico. Mama, jaz bi imela muco. Pa kaj boš z muco? Ne moš peti muce v bloku. Ja, pa če jo ima breda, pa da jo ima breda, ti je pa ne boš imela. Pa zakaj ne? Posodbo je tlake in tudi, če se bo podelala, veš kako smrdi, ni res, od živalec ne smrdi, smo da zadnjič predetko smo vohali iz tiste kroglice od zajčkov, naravno zdišijo, ja pa mačke pa čisto drugače ne boš imela. Do oči jaz bi imela psička, pa kaj bi s psičkom bloko, veš da čelaja se sliši po celem bloku, celo, ja pa ga ima Valerija, pa naj ima Valerija, zato pa je še so na srobe celo skregano med seboj, ker ga ima Valerija. Kaj pa je potem pičilo očina, ki se je vračal z nekega postovanja, da je klical Urško po telefonu in rekel, Urška, pridi pred blok, imam nekaj za te. In Urška, jaz gre potem parkirati. Urška je čakala pred blokom, oči je odprlo okno in dal mi malo kosmato stvarco. Urška je mislila, da je prešasta igračka, ampak je migalo, je ugledalo, je skritila psiček in je stekla nazaj četrto na stropje, nič in čakala na lift, ampak je tekla čez drugo na stropje, je nekaj gospala ravno vam pogledala, kaj imaš tam mala, kaj imaš tam, psička, joj, kak je lep dolgo tako, pravi miško. In Urška mu je dala ime miško. Ko pa se oče vrnu, pa je rekel, sedi, Urška je vodila že prvi razred, in je imel napisano pogodba. Jaz, Urška Taufer, se zavezujem, da bom vsako jutro pred pukom peljala psička en uro na sprehod. Čurma, 20 minut. Jaz, Urška Taufer, se zavezujem, da bom vsak večer peljala za en uro psička na sprehod. Vito Taufer, Urška Taufer. Če se ne boš držala, bomo dali psička v stran. Ampak Urška, ne boste verjeli, se je držala pogodbe popolnoma točno, 4 dni. Potem pa so psičku zavezali mašiček, sedi v avto, se prepeljali v Maribor, tetko in babici in rekli, joj, dedek in babica, vama je dolg čas, zdaj ko ste sami, ne, gledajte, kaj to vam kupi. In prva ga je, in so se upeljali v Ljubljano. Res se je Urška še dolgo igrala vsak večer z Miškom po telefonu, babica je odprla telefon, je sporočala Miško, kaj Urška pravi, dedek je pomoral lajati v telefonu, kaj je Urška pomoral, kako za pravo stvar. No, tako ga je izgubila babica, že prvi večer dedek je delal v svoji sobi, je slišal, kako mu pojel spavanko, Miško. Potem je klicala, to ne poglej zeha, kot pravi dojenček. Na, Miško, jaz sem babica Milka, to pa je tvoj dedek Tone. Zapomni si, Miško, kaj se ti bodo coj sanjalo, ker se bo to uresničilo. Potem je Miško zaspal, dedek je šel delati svoje osobnosti, svoje mislo, ampak ne boste verjeli, ko je šel dedek po polnoči spat in babica rekla, pa kaj gledaš, butl, ti se leži poleg postele, vidiš, da je zaspal na tvoji plesniči. Zjutraj se je seveda vse ponovilo, dedek je slišal, kako bila, dobro jutro, Miško, joj, zakaj ne znam pasje govorice, zdaj bom šla v šolo, hoče se pogovarjati, jaz pa ne znam pasje govorice, se je sekirala babica, dedek je pozdravo in babica me potem dala tisti deč mašenček in sta se sprehajala po dvorišču, naj ti navadni mariborski cucki kar vidijo, kaj je to ljubljanski pes. Ampak, ko je rasel, je postal tudi bolj agresiven in divji in se je zaganjal v drugi, tako da so preske svoje pinče pa male kuške kar pobasane, z drugi, kak je bolj mušna, ko ni bilo tega presnetega miška. Zato je babica se začela sprehajati v Dravi, ampak tudi tam je skočil. Tudi tam je skočil do kakega večjega psa, če je prišel slučajno mimo. Babica ga držala na vrvi, ga je komaj enkrat je potegnil tako, da je padla, ki je vlekel čez Dravski most. Novinari so kar nakupljeteli, ne zaradi glasevega pogleda z mostu, ampak da bi videli, kako pes vreče posamčevo ženo čez most. Enkrat je pa potekno tako, da je babici trgal roko v rami in zbežal z roko. Babica je prišla domov, se držala za roko, pa rekla, Tone, poglej, kaj se je rjevčku zgodilo. Pojedni za njim nekam pod pohorje je tekel, da ga ne bo kaj povozil. Dedek se je peljal in da res videl, kako Miško leta
okoli hotela Habaku, s tisto roko, zanima pa dva kuharja, ki sta se drgla, pes je ukradl kračo, pes je ukradl kračo. Tere gremo tičko, tega nič kudega, to je samo ono roko od moje žene. Se pripeljal domov za šrafo ženi roko. Še danes jutraj, ko sem človek rekla, tole vreme se bo spremenilo, tu me trga, ker si mi za šrafalo roko. Ampak od takrat ga seveda vodi na sprehod dedek. Zjutraj včasih kar eno uro, opoldan 20 minut, zvečer pa tudi dobro uro in se to dobro razumeta, nič pa nič ne odgovarja, kakor na primer babica. Ampak ko se dedek zvečer vrne domov, je že kar precej zmartvan od teh sprehodov. Se spenja ta sposobnica in že sliši, kako v drugem nastropju, kjer so doma, se odprejo vrata in babica kliče, Miško, Ljubček, si že nazaj? A si utrujen, potem pa zagleda na tiste prehodo in kliči, tole, kaj si nor, pa poglej se, kako je zmrden, bi rada ga infarkt, už ga pa ja neso. In dedek si nabavše Miško tam in ko se teža ta babica sprašuje, si lulal Miško? To ne je lulal, pa bodi ti, pa morajo vsi sosedje vedeti, pa seveda je lulal, za drugega ne dela, ko za vsake 90 dni ne lulal. No, da je mogoče tudi kakal, pa odjevnilo pa, na trgo ali neko, pa veš, da je kakal. In babica že pride s klobaso in reče, na, ljubi Miško, ljubi Miško, to pojej za nagrado. Takrat je pa dedku tudi zadosti. Pa reče, porka fik žena, kolikrat sem že jaz lulal, pa kakal, pa mojem bolične pokvari, okoli tega psa pa skačeš. Vidite, to je primer vedre mariborske literature, je bil drava, je bolje in je skoraj klasika. Kakšna je vloga slovenskega jezika v tem regionalnem prostoru? Namreč politika Evropske zveze grdo sicer reče, ščitijo male jezike. Danes smo slišali, da slovenščina ni mali jezik, da je med tistimi 7-8 tisoč jeziki ena izmed tistih, ki ne bo tako hitro izumrli. Ampak mali smo zato, ker sami želimo biti mali. Kaj, da ne bo ste slišali, da moje čitke slovenščine imate malo za zanimanje. Naredili smo tudi s Đurđo en blog o primerjavni južnoslavistiki v Sarajevski zvezki, to je, da sem jaz bil urednik tega, in ena popolnoma nova knjiga z starimi teksti. Moja knjiga je iz Belgrada. V tej knjigi je pravzaprav to, kaj si želim povedati v 15 minut. Pa hitro naročite, poročite novo knjigo za sebe. V okviru širše študije o odnosih med tekstom in kontekstom, oziroma o fenomenu dvojne pripadnosti, več pripadnosti in nepripadnosti opusa, sem pisal o kulturi govorjenja, oziroma o metodologiji pisanja, o pripadnosti posameznih pisateljev v srpski in hrvaški literarni zgodovini, predvsem pri Jovanu Deretiču in Dubravku Jelčiću s posebnim poudarkom na obravnavo opusa Vladana Desnice. Gledano s hrvaške, še zlasti s hrvatističke perspektive, je Deretičeva toleranca in metodološka širina, kako vidimo iz citata u zborniku, s katero je u tretji izdaje korpusu srpske književnosti dodao tudi dubrovniško-dalmatinsko, štokovsko književnost i se tako naknadno uskladio s problematično paradigmo srpske nacionalne literarne zgodovine, ki se prakticira že skoro je stoletje, večkrat vršljiva. Vjetno zaradi strahu pred prevlado srpskega deleža in hrvaške se strani najpogosteje ne priznava niti en kontekst skupnih vrednot, niti regionalni, hrvaško-srpski, dalmatinski, niti seveda provizorični južnoslovanski, niti kontekst tako imenovanja štoka književnosti,
Tako da se s predpostavkami, s katerimi je, kar še danes verjamem, srpski literarni zgodovinar z najboljšim namenom začel razmišljanje in pisanje svoje zgodovine, sploh se ni mogoče pogovarjati. Čeprav tudi etnocentrična, če načeloma nimamo kaj ugovarjati, če ne posega v skupne prostore in tuje pravice, je v Sloveniji metodološka in praktična situacija povsem drugačna. Če se omejimo samo na nekatere avtorje in pobude, vidimo, da je sodobna slovenistika že izpostavila neke postopke, kateri postopa z medkulturnimi namenami in metodami. Tukaj omenjam zdaj Meto Grosman in nekateri kolegi, ki so tukaj, Mirana Hladnika in Ireno in Đurđo, ki so se ukvarjali z avtori, v katerih najdemo medkulturne izkušnje oziroma medkulturnost kot literarni oziroma literarno-zgodovinski problem. Posebej prispevki lendavskega zbornika Vloga Meje pa so bili tudi posvečeni vprašanjem slovenistike na sosednjih univerzah, kot tudi medkulturnosti pokrajine, kakšna je Prekmurje. Odprtost in notiranje domače slovenistike k problemom študije slovenistike izven nacionalnega središča in na fakultetah sosednjih držav, problematiziranje zahodnoslovanskih študij v Sloveniji in Srednji Evropi, ravno tako smo slišali tudi danes, prispevki plodni informiranosti in sodelovanju med znanstveniki, a problematiziranje obrobja in jezikov manjšin oziroma podpiranje problematike čezmejnosti konkretne prekmurske domače kulture je tema, ki še čaka na resnejše obdelave na Hrvaškem, seveda za podobne situacije. Jaz mislim, da ste vi tukaj naredili en korak naprej in da se zelo lepo zavedate tega fenomena medkulturnosti oziroma večkulturnosti v pokrajinah ali v regijah ali v posameznih avtorjih oziroma opusih. Poleg niža drugih instanc in inštitucij, ki jih ima medkulturna književnost, da bi obstala med nacionalnimi, pretežno enojezičnimi književnostmi, zaradi te nesreče, ker se piše v več jezikih, oziroma ker en jezik služi več književnosti, oziroma ima svoje medkniževne revije in pobege, kot je bil pred včerajšnjim Stanko Vraz, ali danes Mirko Kovač, ali Josip Ostrih, ima tudi svoje izvirne medkniževne pisatelje, za katere je medkulturni tekst, kontekst književnosti, dejansko njihova književno sama, oziroma so sami njen najbolj medkniževni izraz. Opis medkulturne književnosti bi lahko v južnoslovanskem primeru začeli, kako sem predlagal, zelo enostavno. Seznamom pisatelji, ki pripadajo dvema ali več književnosti, ki jih lahko najdemo v dveh ali več južnoslovanskih literarnih zgodovinah. Če se omejimo samo na novejše književnosti, utemeljene na različnih poudarkih v bivstvu skupne ustne književnosti in diferenciranje etnografske dediščine na eni strani ter različno razvite tradicije svetovne književnosti na drugi strani, bomo videli, da pridemo do kar lepega števila mejnih pisateljev, ki jih posamezne nacionalne literarne zgodovine danes opisujejo kot svoje in jih je mogoče najti v vsakem književnem obdobju. Našteli bomo le najpomembnejše. V romantiki Stanko Vraz,
Peter Petrović Njegoš, Grigor Priličev. U realizmu Ljuben Karavelov, Simo Matavulj in Stjepan Mitrov Ljubiša. Gre za južnoslovansko območje. U moderni Ivo Čipiko, Zoka Kveder in Musa Čazničasić. U avangardi, ekspresionizmu in socijalnom realizmu, Ljubomir Micić, Ivo Andrić, Sibe Miličić, Hasan Kikić, Enver Čolaković, Novak Simić, Nikola Lapcarov i Anđelko Krstić. U obdobju obnove modernizma i postmoderni Vladan Desnica, Mihajlo Lalić, Meša Selimović, Ize Carević, Mag Dizdar, Borislav Pekić, Milko Kovač, Petko Vojnić Purčar, Mitko Mađukov, Irfan Rozović, Đelat Karahasan, Josip Postić itd. Ob tem ne smemo pozabiti na južnoslovanske pisatelje povezane z židovsko tradicijo, ki je praviloma bolj podprta za dve ali več književnosti, če se ji le uvrsti v mononacionalno, najbolj pogosto srbsko literarno zgodovino, kot so Aleksandar Tišma, Danilo Kiš, Filip David in Tarik Al-Bahar. Poleg tega posamezne literarne zgodovine operirajo s pojmi regionalne oziroma večnacionalne književnosti, kot so dubrovniško-dalmatinska književnost, književnost Boke Kotorske, bosansko-hercegovska književnost, istrska književnost, slavonska književnost, književnost in kultura Vojvodine oziroma vojvodinska književnost in tako lahko predpostavimo, da se posamezni pisatelji iz teh pokrajinskih književnosti ne morejo brezpogovorno zavesti k nacionalnim literarnim zgodovinam, ali pa te književnosti v preteklosti niso imeli izrazitega nacionalnega karaktera in tako naprej. Pri tem ne smemo nikakor pozabiti na mnoge revije slovansko oziroma južnoslovansko medkulturno orientacijo od Brazovega ilirijskega kola, včerajšnje Čurčinove Nove Evrope, do današnjih, današnjih sarajevskih svetskih, tukaj jih imate, če omenimo je najbolj značilno. Če želimo razumeti Stanka Vraza kot medkulturnega pisatelja, bi bil lahko dober uvod v to revija Kolo, saj je bil Vraz sam njenimi utemeljitelji in uredniki. Kot namreč navajajo kronisti Kola, je bila revija zahvaljujoč Vrazu poudarjena, naklonjena slovenskim temam in bi jo lahko tudi zato ob njeni ilirski in slovanski orientaciji kvalificirali kot medkulturno revijo. Tu se je Vraz počutil doma, objavljal je mnoge prevode, predstavljal knjige, spodbuja sodelovanje in odprl revijo mnogim, ne samo hrvaškim in slovenskim pisateljem in kritikom. Literarni zgodovinar Valentin Vodnik je prve tri svetske revije imenoval Vrazovo kolo, a njegov sodobni kronist Ivan Martinčič navaja, da je razen avtorskih podpisanih in nepodpisanih Vrazovih prispevkov kolo že od prve številke mnogočem izpolnjeno s Vrazovimi besedili oziroma prevodi, za katere bi lahko rekli, da imajo medkulturni pomen, medkulturni značaj, od Jarnikovega članka o Vrazi slovenskega narječja v Koroškoj, tako je obraz slovenskega narječja v Koroškoj, do prikaza slovaških in čeških književnosti. Vrazova literarna in življenjska povezanost z Zagrebom, kot smo slišali še danes, in s hrvaškimi pisatelji ilirskega gibanja je privedla do tega, da je zapustil svoja zgodnja dela v slovenščini, ki so bila kasneje po zaslugi Antona Slodnjaka objavljena v dveh knjigah, da bi se postopno vključevala v tokove hrvaške književnosti, za katero je verjel, da ima širšo južnoslovansko recepcijo. Tako v današnjih pregledih slovenske književnosti, kot tudi v prvih se Stanko Vraz komaj da obravnava, čeprav bi vsaj v lokalnih čitankah prilekije, kot tudi za boljše razumevanje romantizma južnoslovanske književnosti, tako sem prepričan, njegovo delo lahko je bilo za primer lekcije o medkulturnem razumevanju hrvaške književnosti pri nas, pa tudi za razumevanje kulturnega konteksta tega obdobja, predvsem v Sloveniji.
Pred nekaj leti sem raziskoval izvore Vrazovega epskega talenta, čeprav je v hrvaški literarni zgodovini z glavnim predstavljen zredno kot lirski pesnik. Da ne bom zdaj to ponavljal, lahko najdete v moji knjigi Međuknjižena tumačenja, študijo o tem. To, samo zaključim, kar pripovednega Vraza ločuje od kasnejših pripovedovalcev v realizmu, je odsotnost zanimivega pripovedovanja, ki je zvezano z verzi in fragmentarno fragmentirano skicami. Za razliko od tega, Stanko Vraz v percepciji hrvaške historiografije v glavnem zastopa kot lirik, najbolj zaradi popularnosti Žlabija, po tipične romantične ljubezenske lirike, mogoče pa tudi zaradi dejstva, da se je v krajšem, bliskem izrazu sprememba jezika občutila kot pomanjkljivost, kot manj občutila kot pomanjkljivost v izrazu. Ta lirska kadenca, mislim, je prišla tudi iz njegove ljubezni do dubrovniške stare literature, ker se on moral tega jezika naučiti. Čeprav se v novejšem času piše originalni obraz v romantičnem amalgamu, kot jednom od najcelovitih romantičarskih tipov hrvatske preporodne pjesničke prakse, in se večinoma tudi njegova kasnejša dela, glasi iz Dubrave Želevinske in Muspe in Tamborac, se ugodno ocenjuje kot balade i povijesti tega. Podobne, jaz bi rekel, tankočutnosti pa ni bilo v predstavljanju pesmi, zgodnjih pesmi prozi in prozi Iva Andrića na hrvaškem, čeprav je bilo po priložnosti prvega izbora za antologijo Hrvatska mlada lirika mogoče opaziti, da Andrić ima prihodnost. Čeprav so najzgodnejši del opusa pesniške zbirke Ekspontor in Nemiri, poleg tega pa zgodnjo kritiko in esejistiko ter zgodnejša pripovedna dela, še posebej fratelski cikl novel, pogosto povezovali z bosansko in ali hrvaško književnostjo, je Andrić resnično afirmacijo dosegel kot jugoslovanski oziroma srpski romanopisec, kar tudi v njegovem primeru kaže na nerazdružljivo povezanost obeh pojmov. Jaz bi rekel, zdaj na kratko, Ivo Andrić se je formiral v obdobju moderne, skupaj z nizom pomembnih pisateljev južnoslavenskega modernizma, Platina Ujevića, Momčila Anastasijevića, Srećka Kosovela, Antona Branka Šimića, Miroslava Krleže, Augusta Cesarca, Miloša Crnjanskog, Kraska Petrovića, Hamza Puma in Juša Kozaka, Gea Mileva in Elizabete Bagrijane, še posebej znotraj na novo ustvarjene jugoslovanske medkulturne skupnosti in svojo Nobelovo nagrado ponese slavo te generacije širom sveta, ter tako postal svetovni pisatelj. Vidimo, da je Stanko Vraz, mi imamo doma na hrvaškem en lep izraz, zavičajni pisac, regionalni pisac. Če gledamo v slovenski prostor, pri nas pa tudi kot nacionalni pesnik romantizma. Ivo Andrić je tudi, jaz bi rekel, večkulturni, večnacionalni pisac, ampak je tudi hkrati in svetovno pisatelj. To je ta razlika med Vrazom in med Ivom Andrićem, oba sta pa medkulturna pisatelja. Tukaj imam zdaj, ko ste prebrali, nekatere dokumentacije o tem. Moral sem skrčiti in zdaj še enkrat skrčiti, tako da mislim, hvala. Hvala lepa. Hvala za potrpežljivost
Odpiram diskusijo. Izvolite, čas je na voljo sedaj za vprašanja, komentarje, kritike, pohvale. Irena Novakova. Jaz sem tukaj, sem si zapisala eno nenavadno pregovor, ker je zraven mene tudi urednica učbenikov za književnosti v srednjih šolah, 4 leti, predvsem pa gimnazijah. Tukaj je bil en predlog, kako bi se dalo rešiti vraza in sicer z vključitvijo v neke regionalne čitanke oziroma prleška čitanka, ne? Če je bilo, če sem prav si zapisala. Torej, moram priznati, da česa takega v slovenska držav še nimamo. In je tudi vprašanje, ali bi morali štiri tega dvoštarci imeli svoje čitanke, primorci svoje čitanke, celo ali pa korošci svoje, gorici svoje, gorici svoje, ker nas bo to čisto razstrelilo. Razen, če je mišljeno, da gre za neke bolj domoznansko orientirane antologije, kjer bi vraz dejansko lahko funkcioniral kot nek plemenit regionalni pisk. Zakaj to pripovedujem? Res, kot je rekel kolega Osonik, Prešeren in Vraz, kot vsi vemo, sta bila prijatelja, sta si tudi dopisovala, imela sta pa nekoliko različne koncepte, a ne? In seveda uporabljala zelo različne jezike. Slovenščina takrat še ni bila dokončno standardizirana, gorenjska varianta Prešerna je potem seveda bila neka osnova za pesniški jezik, se je pa, kot vemo, standard razširil jezik kot nek amaterski jezikoslovski pregovori, tudi s, kot vemo, z novimi štajerskimi oblikami, zato da ne bi bila slovenščina premalo blagoglasna, ker bi imela preveč redukcij, ali pa bi imela pečniško nagreševanje, ki je značilno za gorenjščino in tudi pri Prešernu se tega poznamo. Dejstvo pa je, da so, recimo, Prešerna, kot so tudi že narejene študije, posodabljene, koliko je ne bilo mogoče za to, da so dokončali proces kanonizacije, medtem ko je Vraz tak, kot ga poznamo in koliko je objavljen, ostal v svojih prvotnih vzhodno-štajerskih jezikovnih oblikah. In to je danes zlasti v srednjim slovenskim bravcem, so te oblike razmeroma tudi. Jaz sem delala tudi eksperiment s študenti, sem vključevala tudi Vrazove tekste v svoje predavanja oziroma uvaje iz literarne zgodovine, iz romantike in ko sem jim predlagala branje enega Vrazovega soneta, sem ugotovila, da so opombe, ki jih potrebujejo za razumevanje Vrazovega teksta, drugačne vrste kot pri Prešernu. Pri Prešernu potrebujete kulturne, literarno-zgodovinske in tako naprej tudi kontekstualne opombe, medtem ko pri Vrazu veliko večji meri jezikovne opombe. To pomeni, da nam Vrazov jezik nam je danes strahotno oddaljen, oziroma bistveno bolj oddaljen kot recimo Prešernov jezik, tudi če bi vzeli tiste čist izvirni gremo, vse berem varianta recimo tudi v zranih delih. Tako da jaz ne vem, mislim, jaz sem navdušena na tem, da se korpus, ne, zlasti te obdobje izpred 150 ali 200 let, čim bolj razširi, s čim več besedili, zato da ne končamo pri eni zelo tanki plasti kanoniziranih besed, ki bo mera rekel, so bila kanonizirana predvsem v smislu ustvarjanja neke skupne nacionalne zavesti, ki podeljuje tudi kulturno podlago. Vprašanje pa je, če ne bi bilo treba še kaj narediti in če ni to posodabljanje Vraza že nekoliko zamujeno, nekaj Prešerna se je tudi nekako sprot popravljala, vsaka generacija, da je to svoje brala in tudi po svoje izdajala. In
posodavljala njegov jezik, medtem ko za razlog, da sem bil v mestnih fazah nekako zamenjen. In zdaj stojite pred originali in dejansko res poti je nas. Moji študenti pa še ostali. Se je še nekaj prezumemo, če ne vedemo komentarje, ki je nekako no, mogoče nam pomaga ta komentatorski aparat, ne? To se pravi neka komentirana izdaja zbranega dela v slovenščini in z vsem atribijo, ki jo to predpostavlja, in z vsemi opombami, ki nam je na pesnika približila, ker on je kvalitetni pesnik. To je nekaj formalno je tako je počne. Popolno, dobi so neki venci, so popolno, perfektne oblike. Recimo, podobno probleme imamo izrazo, so imeli tudi na Slovaškem z pesniki, ki so pisali v primitni češčini in pa v slovaški zahodnega tipa. Ampak oni so potem zdaj v 80-ih letih ali 70-ih let naprej, so že zbrali te tekste, kanons, te dobre kvalitete in so jih enostavno s pesniki prevedli v slovaški. In se zdaj vse izvedel na novo narejeno. Torej so jih posodobili in predstavili v novi preobleki. To je tudi recimo so prevajali Šafarika, te pisal biblični, so prevajali Kolarja, te biblični češčini, so prevajali še tudi. Ampak to je mislim ena od takih rešitev, da se to naredi, da se potrebno pač predstavili te zadeve. To je ena varianta, druga varianta je pa potujevanje. S pripisovanjem avtorjev 19. stoletja iz originalnih tekstov, iz prvih pisov, tam kar po vrsti odrečil, da avtorje avtorje dodavljamo, kako so v originalnem zapisu veliko bolj tuji, kot pa skozi filter, ki ga literarna zgodovina redakcije, ko naprej tudi šolska vzgoja pripravi in jih napravi sploh užitne. Mogoče meseci v smislu tega sodobnih kulturnih konceptov, kot je najmanj skoraj predproduktivno. Princip, če bo mogoče, mora prispeva k kulturni identiteti. Nekoli odpušča bravca v dvomih, nepoglednega, včasih tudi ne postavlja pred vprašanje, ampak ta recepcija bolj ustreza njihovo dejansko položaj. Takrat vidimo, da so da v 90. stoletju nekako ni bilo enostavno ugotoviti, kateri koncept je ta izvirski ali Prešernov lokalni nekakvačno. Zdaj ga ste rešili, kako nekaj razumel, kot štajci ti reče, jaz sem nam pa Prešernov krajnosti ne bi lahko razumljiv. Tako da k emancipaciji literarne da se s tema prispeva po manjem potrebanju skoraj da v večji meri, kot pa recimo šoli namenjeno kulturni izobrazni in podomačenje. Potem imamo še eno vprašanje za Mika Reža in sicer pravzbo za Mika Reža na Slovenskem. Zato mi je žal, da zvoljim smo seveda še danes, da bi jesnica primera, da bomo priznati časa, da bi elektronsko verzijo pregledala prej, da bi se tekste prebrala in bila pripravljena na to, da bi danes slišala. Imam eno vprašanje, kako si razlagati to, da se Uroš Zupan ali pa Primož Čučnik tako zelo posvečata Miloš, potem, ko je pravzaprav dve desetletji to en tak avtor, ki je nekako padel v pozabo, pa ga tudi ta Nobelova nagrada ni čisto do konca ubila. Pač, kaj dejansko izgledim to ameriško posredništvo, to se pravi, naenkrat se je, in to se dogaja tudi sodobni slovenski poezij. Če sodobni pesnik slovenski nima prevedenih svojih tekstov, svojih pismi v angleščino, potem ne bo prišel tudi do drugih evropskih prevodov, ne? Do nemških, poljskih in tako naprej, francoskih, italijanskih. Skratka, danes se vse dogaja skozi to globalistični posrednik oziroma umestnik angleščine te Mile Franke. In zdaj me zanima, za Primoža Čučnika vemo tudi, ne, da je poznal tudi poljsko gibanje tako imenovanih kofaristov, on je namreč v drugih
vodah posvetil tudi eno čudovito pesem Amerika, kjer je zelo natančno, vrednostno postavil, kaj je Amerika dobrega dan svetu in kaj so negativni pojavi, ki danes recimo vsi čutimo tudi na lastni koži in poznamo od blizu. Skratka, Primož Čučin se je distanciral od pretiranega navduševanja ene generacije poljskih pesnikov nad ameriško literaturo, hkrati je vedno, ne, da je pravzaprav te stiki in te zvezde, ta interkulturnost, je tako zapletena in tako ovinkast. Medtem ko pri Urošu Zupanu je zgodba veliko drugače, drugačna, za Zupana se ve, ne, da je nekako tudi šel skozi to ameriško izkušnjo, sicer bolj skozi tudi bibliško poezijo, pa ni le ljudsko poetry in pa predvsem ta ameriško popularno poimenovano rock'n'roll glasbo. Skozi to, mislim, šel v Ameriko, skozi Ameriko nekako prišel do Šalamina. Šalamin pa je zanimivo šel vedno, pravzaprav že razmerno zgodaj in tudi preko sestre, kratke Šalamin Bječinske, verjetno, ampak to bi bilo treba raziskati. To je moja vprašanja, a je tudi kaj Miloša že pri Šalamunu, ali oziroma kaj je z Milošem pri tej najmlajši generaciji, kako si to razlagati? A kar odgovarja Mahar? Ja. To je sistem druge dele, ko je tako, da je družno delo. Je tam razvidno, da je spoznavanje Miloša pri naši generaciji šlo po svoji poti, po eni strani prehitevalo prevajanje, slovensko prevajanje Miloša, se pravi, da so prišli do njega po drugi poti, seveda preko angleščine in predvsem preko te ameriške scene, na kateri pa v določenem trenutku bilo skoraj, da lahko rekli, zablesti. Tam se vidi z njegovih dnevnikov nastopi v Hamburgih, pa njegovo razmišljanje. Tako on zbira iz svoje poezije za angleško publiko druge pesmi kot za slovansko ali pa polsko publiko. To se pravi, da je nekje bila, da je imel neko svojo strategijo, kako vstopati na ameriški trg, ne? Pesniško sceno. To, kaj se tiče pa nekega generacijskega spoznavanja Slovencev, torej Miloš naredi en korak proti. Pride mlad slovenski pesnik v Ameriko, malo se bo tam tuje verjetno, kaj malo to je kritičen do tega in tam deladova naredi na